Prva generacija je bila nasplošno všečna in ohranjala tisti družinski slog. Tokrat so ubrali drugačno pot, nekoliko drznejšo, oziroma pot, ki sta jo že prevozila starejša brata. Torej, 3008 in 5008. SUV-ja, ki sta se dokazala že tudi med slovenskimi kupci. Prvi izmed tega para je bil celo slovenski in evropski avto leta 2017. A če je bil pri večjih SUV-jih glavni razlog za temeljito preobrazbo občutno zmanjšanje zanimanja za enoprostorce, gre v primeru manjšega 2008 za višje cilje, za cilje, ki so povezani s Peugeotovim osvajanjem Amerike. The previous generation was a success, mainly in Europe, but we may have been criticized outside Europe for the dimension of the car, for the fact that it was more a crossover than an SUV. So for this generation, we want to make a real SUV with a massive bonnet, protective impression, ground clearance, big wheels. So this was the main target. 2008 z bolj drznimi SUV-ovskimi linijami torej zre v prihodnost. V kabini pa je to tipični, aktualni, novodobni Peugeot. Drzno oblikovana futuristična kabina je namreč postala del Peugeotovega DNK-ja, s katero se znamka 123-letno zgodovino razlikuje od Citroenov in nemškega brata Opla. Notranjost je seveda od prejšnje generacije povsem nadgrajena, vendar nič novega, kar nismo videli pri 208, le da je kabina nekoliko večja. Ima za 30 litrov odlagalnih površin, zanimiv pa je tale predal, ki je hkrati polnilna postaja za brezžično polnjenje in pa naslonjalo za vaš osebni telefon. Za vse Peugeotove novodobnike je hkrati značilen tako imenovani iCockpit, po novem z oznako 3D. It's a magical effect because you have some information on the background of the screen, and there is the impression of 3D information floating in front of the cluster. And in fact, there is two screens, and the reflect of one of the screen give the impression of three-dimensional image. 2008 bo na voljo tudi z dizelskim motorjem, a bistven del ponudbe predstavljata nova trivaljna bencinska motorja. Močnejši je na voljo tudi v kombinaciji z 8-stopenjskim samodejnim menjalnikom, a bistvene načrte imajo pri Peugeotu z najčistejšo verzijo 2008. To za mano je električni model. Ja, bistvenih razlik ne boste opazili. Kot je v navadi, so električna vozila povsem drugače zasnovana in oblikovana, pri Peugeotu pa so se odločili, da bodo ohranili celotno prvotno obliko. Da pa jim je uspelo na enako platformo združiti različne pogonske sklope, so imeli njihovi inženirji kar precej dela. Most of the electrical cars are specific electrical car, and it's a difficult choice to switch to electric, and it's a more easy one if you integrate electrical engine in a normal car. Enostavnejša? No, glede te trditve se mnenja krešejo. Menedžerji zagotavljajo, da gre za varnejšo poslovno odločitev, inženirji pa jim odgovarjajo, da celovita nova zasnova zagotavlja lažje tehnično prilagajanje morebitnim novim modelom, ki v PSI-jevem primeru ne bodo možni brez zahtevnih prilagoditev. A kakorkoli, prvi Peugeot, ki bo v enaki obliki na voljo tako s klasičnimi kot tudi električnim pogonom, je te dni zapeljal na slovenske ceste. Govorimo seveda o mali 208, po našem mnenju veliko bolj atraktivni v primerjavi recimo z nemško Opel Corso. Nekje v razmerju do 10% računamo na prodajo električnih 208. Na elektrifikacijo smo pripravljeni in se zavedamo, da prihodnost gre v to smer. Seveda še vedno pri modelu 208 bo glavnino predstavljal termični avto, se pravi bencinski in dizelski. Nekje v razmerju do 10% oziroma do 7% pa računamo tudi na prodajo električnih 208. Proizvodne količine za slovenske stranke imamo zagotovljene, zato računamo resnično, da prve 208 tudi v električni verziji prav kmalu že zapeljejo na slovenske ceste. Spoznajte torej 3008 in 5008, torej Peugeota, ki ima 2008 sledi. In ne spregledajte niti Peugeota 508 limuzino, ki se je transformirala v 4-vratni kupé. In če še niste, je zdaj pravi čas, da kliknete na gumb na roči in zvonček poleg njega.